Evo ga, LA Lakersi prihajajo v Slovenijo. Pa jih imamo Bronny James, Austin Reeves, JJ Redick in vsi ostali. Malo se hecam, nimam pojma, katero letalo je bilo to, ali je bilo potniško, tovorniško. V glavnem Lakersi niso bili, ker Lakersi prihajajo z nekoliko manjšim letalom, privatnim letalom, ki jim ga bo poslal Luka Dončić. Kot vemo, bodo vsi stroški kriti se strani Luke. Mislim, da bo samo druženje povezovala sicer neka ameriška agencija, ki se najverjetneje s takšnimi oziroma podobnimi dogodki ukvarja. Bodo pa člane zasedbe Lakers na letalu pričakali bojda neka manjša darilca. V osnovi bodo bila darila tako ali drugače povezana s Slovenijo, če so moje informacije natančne, tako da mislim, da bo to res nek lep uvod v same priprave LA Lakersov. To bo 4-dnevno druženje, če se ne motim, v naši državi, stvari, ki jih že veste. Nihče pa v bistvu ne ve, kje se bodo dejansko zadrževali, kje se bodo dejansko družili Lakersi. So neki indici, ampak kaj je pa jasnega, pa v glavnem, če želite podobne informacije izvedeti, kakšne analize košarkarskih tekem, kakšne highlightse, lepo povabljeni, da se naročite na moj kanal Greg Skort. Zdajle tudi moje informacije, kot so informacije vseh ostalih, so bolj skope. Jasne so 3 stvari, najbrž, se pravi Bled, nebo, se pravi zabava, in pa ena izmed restavracij, ena izmed najljubših restavracij Luke Dončića v Sloveniji. Zdaj pa ti ugotavljaj, katera je to. Seveda gre za restavracijo ali v Ljubljani ali v okolici Ljubljane. Mislim, da bo ena izmed restavracij v Ljubljani, vendarle skoraj bi si upal trditi, da bodo poskusili tudi slavno kremšnito na Bledu. Je pa to toliko skrivnosti, oziroma tako je vse skupaj hermetično zaprto, kar je v bistvu jasno. Dajmo se vprašati, kdo pride v Slovenijo. LA Lakersi, ki so skupaj vredni milijone ameriških dolarjev, lahko pretvorite tole v evre, ni nobena težava, potem so pač vredni toliko in toliko milijonov evrov. V glavnem tukaj mora biti seveda varovanje na najvišji možni stopnji, to je jasno. Zdaj, sam osebno bi pričakoval, da bodo imeli kakršnokoli snidenje, da temu rečem, z domačo sedmo silo, se pravi, da neke izjave vendarle bodo podali, mogoče in morda bodo celo dopustili kakšni medijski hiši zraven s kamero. Koliko bo pa tega, je pa vprašanje. Sam bi dejal, da najbrž v dogovorjenih terminih in točno določenih okncih. Zdaj, jasno je, Luka je po novem velik ljubitelj golfa, kar bo seveda pomenilo, da jih bo peljal na eno izmed najlepših, če ne najlepše golfišče v Sloveniji, ki ga imamo seveda na Bledu. Tam je pač jasno krasen pogled na gore. Sam osebno, če bi izbiral, bi definitivno izbiral to mesto. Glede na zadnje objave Luke Dončića, ko ga lahko vidimo tamle, kako vihti svojo golf palico, mislim, da to ni dvoma. Velik navdušenec ribolova je Luka, pa tudi vemo, da ostali člani zasedbe Lakersov, mislim, da je Austin Reeves že to večkrat izjavil, tudi Bronny. V vsakem primeru verjamem, da bodo tudi našli nek svoj mirni kotiček na Bledu in bodo tam imeli svoj ribolov, koliko je pač to tale športni ribolov tam verjetno omogočen, ali pa bodo celo naredili kakšno izjemo, saj ne vem. V teh 4 dnevih bodo najverjetneje še kam drugam se zatekli, kot pa samo to, kaj smo uspeli zvedeti v javnosti v Sloveniji. Jasno je, da bodo imeli eno izmed zabav v diskoteki, ni več diskoteka, v klubu, klub se reče Nebo v Ljubljani, vse vemo, na Slovenski cesti, mladim je tale klub zelo znan. Tam zraven prid bo good luck, v glavnem, seveda gre za druženje, ki so bolj zaprte narave, pa tudi jedli bodo dobro, kot sem že omenil, eni izmed Lukovih ljubših. Morda je tale restauracija Kubo, morda, ne vem. V glavnem,
da bi se oni sprehodili po Prešernovem trgu oziroma ob Ljubljanici, da se zgoditi, bodo pa to najverjetneje okoli njih številni varnostniki, ki bodo kakršnekoli interakcije hitro želeli zaustaviti, ne okali. Zdaj verjetno se bo kakšen izmed igralcev, če se to dejansko zgodi, ne opogumil, ampak bo se vseeno odločil, dobro, hej, umirimo malo zadevo, dajmo kakšen podpis, dajmo kakšno sliko. Je pa res, da kolikor se to zgodi, bodo planili drugi, ko bodo to takoj videli, ne, kaj se dogaja. Tako da, verjetno imajo tudi oni svoje navodila. Glejte, v bistvu je nemogoče priti do nekih konkretnih informacij, ker če kdorkoli trdi v tem trenutku, da jih ima, se laže. Vse skupaj se urija preko ekipe Luke Dončića, preko IFL Slovenija in preko ekipe LA Lakersov seveda, ne. Drugače podobnega dogodka ne bi mogli izvesti. Trajanje bo relativno kratko, tako da jih bo v bistvu glih zadel kakšen jet lag, pa se bodo mogli že vrniti. Tako da, ampak glejte, to je pač že druga zgodba. Ivo Danel je o tem spregovoril, Zmago Sagadin je o tem spregovoril, ne. Pravi Ivo je recimo dejal, da ne gre le za promocijo košarke, ampak za promocijo Slovenije, kar je definitivno res. Zdajle garantiram, da bo neka ameriška ekipa, če ne celo več, posebej iz Los Angelesa, prišlo v Slovenijo skupaj z njimi, ali pa ne ravno skupaj z njimi, ampak posebej, ne, in bo naredila reportažo 2-3, jaz ne vem kaj vse, sigurno bojo ob tem ujeli trenutke v Sloveniji, našo prelepo deželo, tako da tale promocija je ulala. Ni to Dallas. Dallas je bilo že zelo fajn, ampak tole je Los Angeles. Spet druga skrajnost. Veliko večja. Zmago Sagadin je recimo dejal, da mi imamo izraz team building, ki smo ga vsekakor poamerikanizirali, medtem ko oni bolj temu pravijo team bonding, ne? Se pravi, da se bolj povežejo med sabo. Ne? Se mogoče eno in drugo je zelo podobno, malenkost drugačen izraz, ampak vemo, kaj je želel Sagadin s tem povedati. Res verjamem, da se bojo s tem nekako dvignile vse delnice, da tako rečem v narekovajih, Luke, tudi v ameriških medijih, tole gostoljubje. Vendarle je malenkost več nekaj inovativnega, nekaj novega v bistvu. Redki so primeri, ki bi celotno ekipo, ali pa mogoče res edin primer, ko bi Luka oziroma katerikoli drugi igralec povabil celotno moštvo na druženje v svojo državo, ne. Primerov, ko bi se to lahko zgodilo, je bilo pred Luko seveda že veliko več, se niso zgodili, seveda je tole ogromen finančni vložek, ampak v redu. V vsakem primeru, kolikor bom prejel kakšnih informacij, kolikor bom prejel kakšno video, slikovno gradivo in v kolikor mi ga bodo seveda dovolili objaviti z kreditom, ne, seveda, ga seveda boste ga deležni. Če pa slučajno vi ujamete Luko, Lakerse in vso to srednjo medijsko izpostavljeno, če najdete kaj, če želite deliti z mano, mail je objavljen na vseh mojih teh socialnih omrežjih, veseljem tudi tukaj kaj predstavim. Bomo videli, koliko bo se razpršilo vse skupaj. Zdaj pa vas jaz sprašujem, kaj menite vi o tem obisku Lakersov? Je to za vas nekaj pozitivnega, je to morda kaj za vas negativnega? Vaše videnje vsega skupaj, kot čisto vedno do zdaj, lepo povabljeni, da spodaj pokomentirate zadevo, podate svoje mnenje. In ja, dajmo še zelo na hitro. Včeraj je bila prva prijateljska tekma slovenske košarkarske reprezentance, članske, pred tem FIBA oknom proti Latviji. Zmaga v bistvu v zadnjih trenutkih tekme, ko se je dokončno prebudil Klemen Prepelič. Mislim, da se na koncu zaostavil pri 31 točkah, se upravičujem. In tako bom rekel, ne, zdaj bila je prva pripravljena tekma, prijateljska. Vse to nič ne šteje, ampak ni bilo v redu. Zadnja četrtina, ja, malo bolj smo bili ostri, malo bolj smo stisnili. Prve 3 četrtine je bilo malo da negledljivo.
Danes je recimo prijateljska tekma Srbija-Francija, težko si bo v Sloveniji ogledati tole tekmo na srbskih televizijah pač. Če bom kje ujel karkoli, bom seveda z veseljem preveril, kako bo na tisti prijateljski tekmi, ampak Dobro, Francijo v tisti kvalifikacijski tekmi, kvalifikacijskem oknu z Wembanyamo na čelo, Fournierjem, mislim, da tudi Yabusele, Sylvain, ne vem, v glavnem, roko na srce, zelo težko, zelo težko. Proti Madžarski pa ne sme biti izgovorov, pa ne zaradi tega, ker gre za Madžarsko, ne zaradi tega, ker igramo doma, tudi zaradi tega seveda, ampak ker je enostavna zmaga nujno potrebna, če želimo sploh še sanjati, upati na svetovno prvenstvo. V nasprotnem primeru bomo ga gledali po televiziji, ne? To pa zdajle z Luko Dončićem na čelu ne bo šlo, ne? Oziroma ne bo v redu. Do naslednjič, prav lepo vas pozdravljam, Gregor sem bil z vami in v bistvu me kar malo že ne stiska, ampak pač me prav zanima, kje bodo vidni Lakersi in kaj vse bom lahko uspel najti, pridobiti v akcijo sam. Ne bom šel, niti nimam časa, ampak bomo videli. Do naslednjič.